nova sanacija in rekonstrukcija na ustrezen način izvedla. Kako bi razumete to številko? A se vam zdi preveč čez palec? Se vam zdi realna ocena? Vse na začetku ne vem, če je sploh možno drugače govoriti kot čez palec. Da je realna ocena škode, tudi ne bo narejena čez noč. Morda vsak zase doma približno ve, ne, kakšno škodo je utrpel na hiši, na svojem stanovanju, ki mu ga je poplavila voda. Ampak ko govorimo o škodi, ki jo je utrpela infrastruktura naše države,